V glavnem, dragi moji, začeli bomo snemati intervjuje z trenerji, z drugimi trenerji iz cele Slovenije. Jih bom povabil v gosti. Nekaj imam že najavljenih, verjetno že drug teden kakšno stvar posnamemo na to temo. Zato se ti splača slediti, se ti splača. Zna biti zanimiv, zna biti veliko uporabnih informacij, veliko pametne vsebine za treninge, za prehrano, za karkoli, kar se fitnessov tiče, ki so zaenkrat še zaprti, ker naša država še ne ve, kaj to fitness je. Neke stvari je že sprostila, neki še noče, ker ne ve, da to paše vse v isti koš. Pustimo to. Danes imam jaz eno temo, bolečine v zapestju. Zato, ker tudi sam sem imel te težave. Na izobraževanjih, ko smo jih imeli na fitness zvezi tudi, pa na kakšnih seminarjih, pa še kje druge, smo večkrat obravnavali kakšne take stvari. Velikrat mi kakšni mladi pišejo. Starejši imajo tudi iste težave, ampak jih ne priznajo. Nočejo povedati, nočejo te stvari deliti z mano ali pa s komorkoli drugim. In dejansko te bolečine v zapestju se dogajajo. Se pravi, v tem delu so bolečine. In zakaj se te bolečine zgodijo fitneserjem? Zgodijo se pa zaradi tega, ne zaradi tega, ker bi bilo z zapestjem karkoli problem. Ne? Čeprav tle je ta bolečina, ampak ni problem v zapestju. Problem je v prsnem delu hrbtenice ponavadi ali v gibljivosti v rami, se pravi rama, ali pa v prsnem delu hrbtenice, se pravi na tem nivoju, v zadi, ne, hrbtenica, v zgornji del hrbtenice, se pravi, če rečem tako med lopatkam nekje, tam tist del hrbtenice mora biti gibljiv, se pravi, mora narediti nazaj ekstenzijo, ne, v hrbtu. In velikrat se zgodi, da te ekstenzije, tega iztega v tem prsnem delu hrbtenice telo ne zmore. Zato, ker smo preveč, in reče se, hipermobilni v spodnem delu hrbtenice, v ledvenem delu hrbtenice, kjer imamo vsi, ne, velikrat kakšne težave z bolečinami v križu, če ne zdaj pa na stara leta, kaj pride skor za gotovostjo. Zaradi tega, ker je tist del hipermobilen, preveč gibljiv, ki bi mogel biti pa v bistvu stabilen, omogočati stabilizacijo telesu. Zato se delajo deske, core vaje, pilatesi, bla, bla, bla. Ok, vse te zadeve, ki so super fajn, morajo biti, seveda. Ampak danes se pogovarjamo o tej zadevi, kako rešiti problem v zapestju. In ne boste verjeli, ne? Povezan ni z zapestjem, ampak tako, kot sem rekel, z gibljivostjo v rami, koliko greš dejansko face nazaj lahko z ramo, ne, pa da se nazaj ne upogneš v križu, ampak v tem zgornjem delu hrbtenice zravnaš nazaj. Kaj da bi rekel, da na prsih, ne, zgornji del prsnice malo tako ven porineš, ne, da se malo zravnaš, si malo bolj samozavesen in tako naprej. Ta del je pomemben. In pa se pa recimo, zakaj se to zgodi bolečine v zapestju? Zato, ker kompenziraš, ko recimo palco dviguješ, ne, ne vem, shoulder press recimo gor, ker ne moreš v bistvu se face zravnati, ne, v prsnem delu hrbtenice, palca mora iti pa recimo od zadi ali pa pred glavo ali kakršnokoli gib delaš, ne, ker nisem shoulder press, tudi kakšne druge vaje so problem in pol v bistvu namest, da se v rami ali pa v prsnem delu hrbtenice mora zravnati, kompenziraš v zapestju, da gre roka takole nazaj. Tudi pri chest pressu sem recimo videl v bench pressu, bench press, da recimo, ne, ko gor dviguješ, da ne greš z roko takole lepo naravno zgor, ampak imaš tako roke, ne, takole dviguješ. Ne. Tudi tam se lahko zgodijo te bolečine v zapestju, tako da pazljiv je treba biti, ne, da imaš roko skos naravnost, da ni tega, ne, na ta način. In zdaj, če recimo pri nekem gibu
ne moreš tega narediti naravnost, pa veš, da imaš nekje problem. Ali v rami, gibljivost v rami, da se ne da polne amplitude narediti, da rama ni dost gibljiva, mobilna, ali pa najpogosteje, najverjetneje v prsnem delu hrbtenice. Ne? Kako rešiti te stvari? Obstaja malo morje teh vaj, tudi recimo, če na YouTube kaj pogooglate how to, kaj bi bilo, če noter opišeš, kako povečati, ne, mobilnost rame, imaš en kup vaj, jaz bom tudi verjetno na to temo kakšno stvar posnel, zdaj ne morem v tem trenutku, ker smo takole, samo v teoriji, v prsnem delu pa tudi, ne, se da povečati te gibljivosti, včasih je treba tudi kaj zmasirati, včasih je treba s kakšno uno trdo lakros žogco kaj zmasirati, da je zadeva trda, da, da fajn globok recimo premasiramo kakšne mišice, kite in tako naprej. Pa en kup takih standardnih vaj, ki jih delajo stare mame v kakšnih unih za zdravje, ne, telovadnicah variante, ampak te stvari blazno in zelo dobro pomagajo in ne, včasih je treba kakšen korak nazaj, ki je stopiti, da lahko pa stvari izginejo in greš lahko naprej. Ne. Če ima kdo bolečine v zapestju, pa nekaj od tega je problem. Če so te zadeve kronične, lej, ne, ali boš trpel to, ali boš pa nekaj okoli tega naredil. Tako da, če sem dobil to vprašanje, to je moj odgovor, zdaj pa ne, okoli tega naredi, sam, kar hočeš, ni zdaj to neka blazna, resna zadeva, bi tako rekel, pač bolečina je, ne? Eni jo trpijo, pa nikoli jo ne priznajo, ne bo pa zdaj ogrožala zaradi tega, ne vem, ne, neke, nečesa druga, nega tvojega zdravja, kakor kakšna druga vaja, kjer se lahko recimo kakšne bolečine pojavijo, ne? Zdaj, če recimo benčaš 150 kg ali pa deadlift delaš na robe, tam lahko pride do resnih zdravstvenih težav na telesu. Tle niti ni tega tok, ampak vse en se splača nekaj narediti okoli tega. Tako da, sem pa vesel, evo, to je to, kar se tega zapestja tiče, ne bom več preveč in dolgi. Sem vesel, da dobivam taka vprašanja, tako da če ima kdo kakšno tako ali podobno vprašanje na temo fitnesa, treningov, prehrane in tako naprej, pošli. Pošli mogoče tudi zaradi tega, če mogoče sem jaz že kaj povedal, kakšna stvar objavil, tako kot je že rečeno na začetku, bomo pa tudi kakšne intervjuje z trenerji snemali, kakšni bojo bolj znani, kakšni manj znani, ampak trener je trener, ne? Vsi smo v tem poslu, tako da, če imaš kakšno vprašanje, pošli, pa bomo pa tudi na tem intervjuju se pogovarjali o tej temi, ki jo boš ti poslal. Ok, tako da, se vidimo, do naslednjič.